Hvala za vabilo, hvala, da sem lahko danes tukaj. Najprej bi rada povedala o pomenu te konference, ker verjamem, da zahteve za priznanje delovnega statusa lahko pomagajo odpirati poti iz kapitalizma in da delavci prevzamajo kontrolo nad svojimi življenjskimi pogoji in da jih naposled tudi začnejo spreminjati. Pred začetkom bi rada opozorila tudi, da sta prekarnost in novodobno suženstvo kot termina, da imata lahko morda veliko mobilizacijsko moč, vendar pa se pri teh ugotovitvah, pri teh terminih analiza šele začne, tako kot sem poskušala v tem pregovoru, v pogovoru pred konferenco prejšnji teden razložiti. Tako da več o tem lahko vidite na posnetku tega pogovora. K uvodu bi pa šla k Marksovem in Engelsovemu komunističnemu manifestu in sicer k njunemu začetku, kjer pravita, da kapitalizem spodkopavata dva procesa, ki sta protislovna. Prvi proces je pauperizacija, siromašenje delavstva. Govorita, da kapitalizem bo prišel v stiskanju delavcev do te točke, da svojih delavcev ne bo več sposoben nahraniti. Drugi proces pa je vse večja družbena moč delavstva, da industrija z vključevanjem vse večjega števila delavcev, tisoče mož in žena, ki delajo kot en sam kolektivni delavec, povečuje tudi njihovo družbeno moč, vse do revolucionarne eksplozivnosti. Giovanni Arrighi, teoretik, ki je že pokojen, je pisal o teh dveh protislovnih tendencah sijajno analizo v nekaj 80-ih letih in je rekel, da ta dva procesa sta bila do 70-ih letih geografsko ločena. Pauperizacija je bila na svetovnem jugu, družbena moč delavstva na svetovnem severu. V 70-ih letih pa se to razmerje začne spreminjati, za deindustrializacijo svetovnega severa začne obirati pauperizacija na svetovni sever, na drugi strani pa tuje investicije in industrializacija povečujete družbeno moč delavstva na svetovnem jugu. Isto pa je z presežnim izkoriščenjem, o katerem sem tudi govorila v tem pogovoru prejšnji teden. Če je bilo presežno izkoriščanje prevladujoči način reprodukcije kapitala na svetovnem jugu, je od 70-ih let naprej vse pogostejše na svetovnem severu. V tem je pisal celo avtor tega izraza, latinsko-ameriški teoretik Marini, ki je rekel, da presežno izkoriščanje je takrat, kadar so delavci plačani pod svojo vrednostjo delovne sile, ki ne omogoča preživetja, bodisi podaljševanje delovnega dne ali pa se doseže s pospeševanjem intenzivnosti dela, vse oblike, ki jih zdaj v bistvu v svoji okolici srečujemo. Danes bom pokazala, da se presežno izkoriščanje uvaja ne samo za destandardizacijo, ki se giblje znotraj zakonsko določenih izjem, temveč tudi za deformalizacijo, ki je zunaj zakona in v bistvu nezakonito. Ugotovili bomo, da se kapital lahko reproducira le še tako, da spodkupuje temelje pravne države. In začela bom z predstavitvijo destandardizacije zaposlovanja v obdobju 2005-2019, da bi odpravila velika nihanja iz leta v leto in da bi ugotovili, kakšna je trend destandardizacije v tem obdobju, sem obdobje razdelila na obdobja povprečne visoke in povprečno nizke ravni BDP-ja in potem zračunala delež standardnega in nestandardnega zaposlovanja v posameznih obdobjih. Iz te tabele vidimo, da je trend destandardizacije zaposlovanja proces je počasen, vendar je trend samoučiten. V teh analizah pa smo postali pozorni na nekaj oblik, ki so se v zadnjih nekaj letih zelo bolj širile kot pa vse ostale.
Tukaj sta predvsem neprostovoljno delo s krajšim delovnim časom, ki se je podvojilo v tem obdobju, in navidezno samozaposleni, ki se v statistiki merijo vse v Sloveniji od leta 2012 naprej. Vključila sem pa tudi študentsko delo, ki se tudi giblje vse to obdobje visoko, zaradi njihove podobnih značilnosti, da gre pri vseh teh treh oblikah za deformalizacijo zaposlovanja in za prikrite oblike zaposlovanja. Zdaj, če pogledamo pri navidezno samozaposlenih in študentskih delov, lahko govorimo, da gre za prikrite zaposlitve, ker se sklepajo na podlagi pogodb civilnega prava, čeprav vsebujejo elemente delovnega razmerja. Neprostovoljno delo s krajšim delovnim časom pa sem vključila, ker če je osnovna oblika, če je še vedno osnovna oblika zaposlitev za nedoločen čas in polni delovni čas, je zaposlovanje s krajšim delovnim časom lahko samo se uporablja samo kot izjema. V Sloveniji pa imamo podjetja, ki zaposlujejo tisoče takih delavcev in nikakor niso izjema. Študentsko delo in navidezno samozaposlene štejem za neformalno delo. To je bilo sicer nekoč značilnost Severnega juga, Latinske Amerike, Afrike. Z prikritimi zaposlitvami pa se je začelo vdirati v svetovni sever. Pravni izraz za neformalno delo je delo na črno, črno, ki se ga strogo preganja. Toda prikrite zaposlitve niso nič drugega, kakor varianta neformalnega dela. Tukaj v razpredelnici vidimo, če je delo na črno neprijavljeno, povsem so prikrite zaposlitve formalizirane s pogodbo, toda uporabljajo napačno pravno podlago, zato da so stroški dela nižji. Če delo na črno, pri delu na črno niso plačani prispevki in davki, so pri prikritih zaposlitvah plačan samo del prispevkov in davkov, enako tudi za veljavnost delovne pravne zakonodaje. Čeprav gre za prikritih zaposlitvah samo delno utajanje prispevkov, delno neupoštevanje zakonodaje, gre očitno v obeh primerih za nezakonitost in variante neformalnega dela. Zdaj, če smo pojasnili, zakaj tiste dve oblike štejemo kot neformalno delo, pogledamo, zakaj bi lahko šteli neprostovoljne zaposlitve s krajšim delovnim časom. Ena pogosta oblika je, da se uporablja zaposlitve za krajši delovni čas, del plačila pa se plača na roko pri taksistih, gradbenikih, je to pogosto, tukaj je očitno. Vendar so tudi podjetja, kjer zaposlujejo večino svojih zaposlenih ofer, recimo 1800 in drugo. Čeprav, kot smo videli, je izjema, je v pravnem redu še vedno izjema. In s tem ta material mi je omogočil dostop kolega Branko Bembič in iz tega materiala je bilo možno rekonstruirati poseben sistem priganjanja, ki se je s takim vrste zaposlovanja dosegal. Namreč v čem je? Plače, ker so ljudje zaposleni za krajši delovni čas, so okoli minimalnega plačila ali pod njim in delavci si želijo zaposlitve za polni delovni čas, ker morajo priti do večjega zaslužka in večje socialne varnosti. Delodajalec to uporablja kot past, kot nagrado, da vzpostavi ta poseben sistem priganjanja. Se pravi, uporablja to, kar imajo delavci po zakonu pravico pogodbe za nedoločen čas s polnim delovnim časom. Ta sistem preganjanja se vidi v intenzivnosti dela, plačilu za efektivno delo. Ne bom opisovala podrobnosti tega režima. Tukaj sem dodala še sliko, ki pokazuje, da to neprostovoljno tudi v statistiki se kaže najpogosteje v trgovini, se pravi v tam, kjer smo ga intuitivno mi identificirali.
Za naslednjo sliko, če sem povedala, da sem vas prepričala, da sta te tri oblike vse sodijo v neformalno delo, si oglejmo še kolikšen delež delovno aktivnega prebivalstva te načini dela predstavljajo in vidimo, da deleži varirajo iz leta v leto, tam okrog 4 do 6 odstotkov od leta do leta, iz leta v leto. Se pravi, kar 5 odstotkov dela v nezakonitih oblikah zaposlitve. Tu isti tabeli sem vnesla, sem obarvala leta, ko je država sprejela posebne ukrepe, s katerimi je poskušala zamejiti nezakonito prekarno, oziroma kot smo mi definirali, nezakonito zaposlovanje. Leta 2014 ukrep, ki naj bi povečal stroške dela, študentskega dela in s tem omejil privlačnost tega načina dela. In 2017 posebni ukrepi pri navideznih samozaposlenih, ki so dali inšpektorjem posebna pooblastila, da lahko od delodajalca zahteva pogodbo za samozaposlenim v 3 dneh. Na statističnih podatkih vidimo, da te ukrepi niso imeli prav nekakršnega vpliva na samo stanje. Število delavcev v teh skupinah se niso kaj bistveno spreminjale. In vidimo, da bolj odločne so vlade v napovedih vojne proti prekarnosti, več je same prekarnosti. Določene skupine še vedno nimajo pravice do statusa delavca, kar spodkopava temelje pravne države. Da si bomo pogledali to stališča pravne države v odnosu pravne države in civilne družbe. Civilna družba je področje egoističnih interesov, urejanja medsebojnih odnosov s pogodbami, ki se sklepajo po svobodni volji in vse je lahko blago, ključno za delovno silo, ki se meri v abstraktni vrednosti dela. Nasproti civilne družbe je pravna družba, ki je porok razmeri v civilni družbi, s tem, da njihove norme prevaja v brezosebni interes reda. In tukaj se spostavlja protislovje med razrednim gospodstvom, civilne družbe in občestvo enakopravnih državljanov, katere vizijo vsaj naj bi vzdrževala pravna država. To protislovje se je zgodovinsko poskušalo preseči z razrednim kompromisom, s tem, da se je omejilo gospodstvo v zasebnem kraju produkcije s pravicami delavcev. Poskušala se je omejiti ekonomska podrejenost in dominacija prizune ekonomske prisile, utemeljena na svobodni menjavi blag v civilni družbi. Kot vse splošne pravne norme morajo biti tudi pravice delavcev, morajo tudi pravice delavcev imeti 2 lastnosti. In te 2 lastnosti so, da pravice delavcev morajo biti univerzalne, da čeprav ljudje zares niso enaki, čeprav nekateri posedujejo produkcijska sredstva, drugi pa samo svojo delovno silo in zmožnost razplojevanja, so za pravno državo enakopravni in pravo mora biti univerzalno. Drugo pravilo pravnih norm je, da so formalne, distancirati se morajo od vsake konkretne realnosti, ki jo urejajo, zato da so kot abstraktne norme sposobne urejati vsak posamičen konkretni primer. Videli pa smo, da so državni ukrepi proti širjenju neformalnega dela neučinkoviti. Zato delavci preostaja edina možnost, da lahko dosežejo priznanje po sodni poti. To ni učinkovito pravno sredstvo. To je Evropska komisija, so opozarjali že komisije v 80-ih letih. V tej bitki lahko delavci, to ni učinkovito pravno sredstvo, namreč raziskave so pokazale, da ko sodniki presojajo isto pravno materijo, lahko razsojajo zelo različno in v teh pravnih postopkih ponavadi ima večjo moč tisti, ki ima večja motna sredstva
v teh bitkah. In njim je izid sojenja tudi bolj naklonjen. Zato v tej bitki lahko delavci zmagajo samo kot posamezniki, najprej pa so jo izgubili kot razred. Tako se neučinkovitost države spremenja v podporo države nezakonitemu zaposlovanju. Tista zahtevana lastnost, da so pravice delavcev univerzalne, se začenjo črtati, zginjati in odprava ostajajo samo še njegove formalne značilnosti. To pa pripelje do konca pravne države, konca univerzalnih pravic in zmage pravnega fetišizma. Prihajam do konca. Če se vrnemo na to schemo od prej, črtale so se nam univerzalne pravice, črtal se nam je razredni, zgodovinski razredni kompromis. Pravna država je zdaj postala neposredno podrejena civilni družbi in njenemu bistvu, to je vojna vseh proti vsem. Ni več razrednega kompromisa, zato je zgrešeno govorjenje o sindikalizmu kot o poslani postelji. Če pogledamo z tega podatka, lahko rečemo, da je sindikalizem spet na svojem začetku. Za konec bi zaključila samo še s temle plačanim glasom izpred enega leta nazaj. In v katerem se lahko vprašamo, so ukrepi države narodni, imajo premali inšpektorjev, ni dovolj močna v boju z močnimi mednarodnimi korporacijami. Imamo primer Hofer, kot je ta oglas, v katerem je podjetje oglaševalo svojo zaposlitveno obliko po polni delovni čas in s katerim si je podjetje vzelo pravico, da postane zakonodajalec v svoji privatni sferi produkcije. Hofer je ta oglas objavil v avgusta med počitniškim časom, med dvema prvim in drugim valom epidemije in si je dal čas za izvajanje pol leta, kot da bi čakal, kako bodo reagirali nadzorni organi država na to njihovo iniciativo, da lahko delodajalec postane sam svoj zakonodajalec. V teh 6 mesecev ni bilo nobenega odgovora, bil je mok države in regulatornih držav. Regulatornih organov in Hofer je januarja letos brez težav začel uvajati svoj zaposlitveni model, s katerim bo še okrepil svoj sistem preganjanja. Hvala lepa.